Spoštovani obiskovalci, razstavljavci, dragi gostje, lep pozdrav vsem na 20. jesenskem sejmu v Komendi. Današnje uradno odprtje 20. jesenskega sejma v Komendi zaokrožuje pomemben jubilej, ki smo ga slovesno proslavili konec junija letos. Tokrat smo proslavili 60 let konjeniškega kluba in 20 let organizirali sejme v Komendi. 20-letno klubsko sejemsko sodelovanje kaže in potrjuje, da sta bile naše programsko delo in sodelovanje prava pot. In osebno sem trdno prepričan, da je tudi za nadaljne delovanje in razvoj prava pot v klubu skupaj s sejmom. Še lani jeseni smo ugotavljali, da jesenski prostor postaje utesnen. Že spomladi in tudi danes, pa po enem letu, ko smo ga povečali, je ta večji za eno tretjino, tako da je jesenski sejem na 45 tisoč kvadratnih metrih razstavnih površin predstavlja sedaj preko 500 predstavljavcev z področja kmetijstva, gozdarstva, gradbene in komunalne mehanizacije ter obrti in podjetništva, vrtnarske in globalne tehnike. Sejem je tudi predstavitvo strokovno izobraževanje nadgrajen. Posebej moram izpostaviti strokovno predavanje v organizaciji Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano ter Kmetijsko-gozdarskega zavoda Ljubljana in Ptuj v tehnologiji namakanja, ki je primerna za naše oziroma za slovenske razmere. Posebnih je strokovni posvet o socialni ekonomiji na podeželju in zaposlovanje tih zaposlenih zaposljivih v organizaciji Zavoda Grunt. O tem bosta dve strokovni predavanji okrogla miza o zaposlovanju invalidov in težje zaposljivih skupin. In če smo začetek gospodarske prepoznavnosti v gravitacijskem okolju sejma predstavili, letos smo mladi z obrtniki in podjetniki iz občine Senčur, tokrat začenjamo morda za malce na videz plašnimi poskusi s predstavitev domačih komendskih obrtnikov oziroma podjetnikov. Želim in upam, da bo že na prihodnem sejmu domače komendsko gospodarstvo imelo zaradi večjega zanimanja tudi večji prostor na sejmu. In za cvetko na sejemski, jesenski sejemski tortici med posebnosti tokratnega še novica, da je na sejmu z nami in z vami tudi letošnja prva lepotica zemlje Slovenije, Laura Škvarc. In še misel z letošnjega jesenskega sejma v Komendi. Naj bodo sejemske vsebine spobudnjeni skupni izziv za bodoče nove možnosti posabljanja, veljavljanja in delovanja mladih. Prepričan sem namreč, da so prav kmetijstvo, gozdarstvo, prehrana tiste možnosti, ki skupno začrtanimi podporami inštitucij ustreznih spobud v državi lahko pomenijo mladim, po kmečko rečeno, voljo in možnost za delo doma. Spoštovani, vsem obiskovalcem prihodnjih dneh želim prijetno počutje v Komendi, razstavljavcem pa prah pričakovani poslovni uspeh ob odločitvi, da se predstavijo na sejmu. Vsem, ki so doslej kakoli sodelovali, bili z nami, ki smo organizatorji sejmu, pa v imenu konjiškega kluba Komenda v letošnjih jubilejih še enkrat velika iskrena hvala. Upam, da se boste v teh treh dneh v Komendi prijetno počutili, da boste si ogledali zadeve, za katere ste prišli v Komendo, in pričakujem, da se na naslednjem 21. sejmu v Komendi zopet vidimo v takem ali še večjem številu. Istočasno pa lahko vsaj malo zagotovim vsaj tistim, ki se boste na naslednji sejem v Komendi pripeljali iz območja avtoceste preko Vodic, da boste verjetno prišli po mnogo boljši cesti, kot ste se danes pripeljali. Hvala lepa.
Že nekaj časa bolj ali manj glasno opozarjamo na dejstvo, da je plačilo za kmetijske pridelke niso niti poštena, niti pravična. Opozarjamo, da nam takšna plačila ne zagotavljajo niti preživetja in da bodo taki trendi negativno vplivali dolgoročno ne le na panogo kmetijstva, ampak tudi na državljane in državo Slovenijo. Pa ne bi na tem mestu navajal dejstev, ker vsi, ki tukaj sedite, seveda ta dejstva dobro poznate. Tako z izgubo, s takim stanjem se bo ne samo kmetijstvo izgubilo z negativnimi trendi, ampak država kot celota z izgubo tisočev delovnih mest in ne nazadnje lahko tudi z višjimi cenami hrane. Zato je upravni odbor Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije včeraj na seji sprejel sklep, da se 17. oktobra med 10. in 12. uro organizira shod kmetov v 8 večjih slovenskih mestih, na katerem bomo upozorili na položaj, v katerem se trenutno nahaja. Upozorili, da niso ustrezna razmerja cen verigi preskrbe s hrano, da potrebujemo ukrepe, ki bodo zagotovili sledljivost hrane, da naj se ne izvajajo prakse, ko viški hrane iz tujine rušijo slovensko pridelavo, da je vse preveč neustreznih praks v prehranski verigi in da nam naravne nesreče jemljajo možnost dolgoročnega preživetja. To ni protest, ampak apel širše javnosti, da tako naprej več ne bo šlo. Zato seveda pozivam vse, da na tem shodu izrazite svoja mnenja in se nam pridružite 17. oktobra. Danes pa ponovno čestitam organizatorjem in se jim zahvaljujem za to prireditev in želim dober posel tako kmetom, ki kupujete, kot tudi prodajalcem. En lep dan v komendi in hvala. Jaz bi vam, gospod predsednik, najprej dejansko čestitev k tej ideji in k realizaciji te ideje v zadnjih 20 letih, kajti tukaj en majhen sejm postal en nadregionalni sejm, ki tudi sega preko meje, preko karavank na Koroško in tudi vedno več razstavljavcev in obiskovalcev prije tudi z Koroške. Zato bi vam iskreno čestitev tudi v imenu Skupnosti južnokoroških kmetic in kmetov, vseh zamejskih kmečkih organizacij in tudi v imenu Koroške kmetijske zbornice. Živimo v času, ko kmete vedno manj dobijo za svoje kmečke produkte, kako bo prihodnje za takšnimi sejmi, bo imeli še kupno moč, kaj kupiti ali ne, je tisto vprašanje današnjega časa. Mi smo pred kratkim imeli tudi eno opozorilno demonstracijo za pravične cene za naše kmete, za naše kmečke produkte. Jaz mislim, da mora biti tukaj ena rešitev, ki bo kmete zadovoljila. Mi vemo, da te velike države v Evropi proizvajajo preveč. Mi imamo agrarne viške in tudi politiki na evropski ravni se zavedajo tega problema. Rešitve še pa nimajo in jaz mislim, da je to glavni izziv tudi za slovenskega kmetijskega ministra v povezavi z vsemi ministri v Evropi, da pride tukaj do politične rešitve, ki bo nas vse zadovoljivo. Še enkrat iskrena hvala in lep pozdrav in vsem obiskovalcem en lep sejm tukaj v komendi. Hvala lepa. Thank you.
Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, drage prijateljice, dragi prijatelji, seveda na začetku lep pozdrav. Dovolite, da vam povem dve misli, o kateri sem razmišljal, ko sem tam sedel. Prva je namenjena mojemu prijatelju, ministru Cirilu Smrkolu. Vsi mogoče ne veste, ampak kmetijski ministri imamo neko čudno lastnost. Ali smo ministri, ali nismo ministri, ali smo iz enega konca Slovenije, ali iz drugega, vsi po vrsti smo prijatelji. Ampak Ciril Smrkol je govoril o beguncih. Vse, kar si povedal, takoj podpišem. Edino, kar pa me nisi prepričal, jaz si tebe ne predstavljam kot begunca. Tebe se predstavljam predvsem kot bojevnika in osvajalca. Imam veliko čast, da nasproti mene sedi človek sivih las. Gospod Lah. Zaupal mi je svojo starost, hkrati pa mi je zaupal, kaj mu je vedeževalka napovedala, kakšno starost bo minimalno dočakal. Gospod Lah, vsem 30 letom, ki so pred vami, želim, da so enako uspešni, kakor leta do sedaj. Mnogo ljudi me je vprašalo, minister, kako gledaš na to, da kmetijske organizacije pripravljajo shode, kjer bodo povedale, kako je težko. Sem rekel, jaz sem prvi, ki to razumem. Na dan včasih dobim tudi 150 pisem, večinoma po elektronski pošti, kjer mi kmetice in kmetje razlagajo, kako je težko. In kmet in kmetica imata pravico povedati, da je življenje težko, zato ker večina ljudi v državi ne razume, kaj je biti kmet. Večina ljudi v državi ni kmetov. In zato je potrebno povedati in dovolite, da vam povem eno številko in bi zelo želel, da mi vsaj pri tej številki poslušate. Poglejte, zdaj se sestajamo na evropske ravni kmetijski ministri, na slovenske ravni različni se sestajamo, govorimo o hudi krizi in dejansko je huda kriza pri proizvodnji mleka. Če se primerjamo z letom dni nazaj, kmet dobi izplačano več kot 20% manj. Če pogledamo leto in pol nazaj, kmet dobi izplačano več kot 25% manj, kakor je dobil takrat izplačano. Ko pogledamo cene pasteriziranega mleka, to je tisto mleko, 40% vsega mleka, kar se odkupi, se predela v Sloveniji v pasterizirano mleko. V veleprodaji, to je tisto, kar gre iz industrije, iz mlekarne v trgovino, cena ni nižja za 20%, cena je nižja za približno 9%. Ko pa gledamo, kaj pa naše državljanke kupijo na policah, pridemo, to je uradni statistični podatek, pridemo do grozne številke. Cena na polici ni nižja za 20,5%. Cena na polici je povprečno višja za 1%. Tako da je prav, da se na to opozori. Spoštovane gospe, spoštovane gospodje, še vedno pa velja, in to tudi za vse nas, ki smo tukaj, slovenskemu kmetu tudi tako pomagamo, da kadarkoli pridemo, kamorkoli, pogledamo, a je voda, ki je pred nami, res slovenskega izvora, da pogledamo, a je sok, ki je pred nami, res slovenskega izvora in verjamete mi, če bomo vsi tako počeli, bo tudi našemu kmetju vsaj nekaj lažje. Želim vam lep dan naprej in zelo sem vesel, da sem lahko z vami. Hvala. Tako kot že tradicionalno, gospodje, ki to vedo, najkar povedo še tistim, ki morda ne vedo, stiskom rok uradno odprejo sejem. Dajmo en velik aplavz za našo skupno druščino. Takole, sejem je tako uradno tudi odprt. Nekaj trenutkov za medije.